Na Nova 24 TV smo premierno predvajali film Maska demokracije, ki si ga je sicer v kinematografih ogledalo nekaj več kot 2000 ljudi, na YouTubu pa 13000 gledalcev. Film bi moral biti predvajan že pred 2 letoma na televiziji Planet TV, vendar so zadnji hip odpovedali predvajanje. O tem, zakaj je do tega prišlo, kroži več teorij. To je izdalo pač društvo novinarjev oziroma združenje novinarjev in publicistov. To je bilo v njihovi izjavi napisano, to je ena teorija, zakaj bo pač ta film umaknen sporeda. In sicer, kot ste povedali, ne, naj bi pač se sestala gospa Alenka Bratušek in takratni pač predstavnik večinskega lastnika pač te medijske hiše, Antena Group. So pa tu druge teorije, ne, oziroma informacije bile, zakaj pač ta film niso predvajali oziroma zakaj so ga umaknili sporeda. Poleg tega, da je bil film prepovedan na slovenskih televizijah, pa je bil deležen še mnogih napadov, predvsem strani režimskih novinarjev. Večina novinarjev se je namreč ukvarjala s tem, kdo je film naredil in financiral, ne pa z njegovo vsebino. Zakaj film tako buri duhove? Ravno zaradi tega, ker se je pravzaprav govorilo o tem, o tej neuspešni tranziciji v bistvu in o njenem ozadju. Ne? In na nek način je v bistvu, kot bi rekel, v filmu jasno pokazano, pravzaprav, kakšne so ozadja v bistvu te naše neuspešne tranzicije in kdo pravzaprav je v senci vseh teh dogajanj, ne? Skratka, ki so nekako kulminirali v bistvu leta 14. Ne? Tako da seveda je bilo v bistvu moteče, pa ne pozabimo na to, da v bistvu, da je film vedno neko močno orožje, ne? In da se ga v bistvu pač seveda tisti, ki se z njegovo vsebino ne strinjajo, pač na nek način bojijo. Ne? Film Maska demokracije pa razkriva tudi Milana Kučana brez maske ter ozadje montiranih procesov. To omrežje, v bistvu, ki mu pripada tudi Milan Kučan, verjetno kot najmočnejša figura, ampak nisem pa vedno prepričan, da je on pravzaprav vedno, kak bi rekel, najmočnejša figura tukaj, ne? Ker je tle kar nekaj protagonistov, posebej v bistvu teh, ki so nek način imeli direktno opravka z Udbo, ki so verjetno enako močni, recimo, v nekem operativnem smislu kot Kučana. Ne? Odziv gledalcev na film Maska demokracije je bil odličen.